Občina Šentjur bo na osnovni šoli Franja Malgaja zamenjala streho. V občini Slovenske Konjice bodo v obnovo vrtca na Prevratu vložili okrog 2 milijona evrov. V Laškem bodo že leto začeli polniti pivo Heineken. Blaž Blagotinšek bo kariero nadaljeval pri evropskem podprvaku Vespremu. Dobar dan, spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, tudi na ta vroč ponedeljkov večer. Preverimo, kaj se dogaja na Celjskem. Najstarejši šentjurski šolski objekt, osnovna šola Franja Malgaja Šentjur, bo v času šolskih počitnic dobil novo streho. Naložba v odstranitev stare salonitne kritine in ureditev nove je ocenjena na okoli 160 tisoč evrov. To bo še zadnja večja naložba v omenjeno šolo, ki bo tako v nekaj letih doživela popolno prenovo. Šolska stavba v šentjurskem središču oziroma spodnjem trgu je bila zgrajena leta 1909, salonitna strešna kritina pa datira v začetek 80-ih prejšnjega stoletja. Po potrebi bodo pri prenovi zamenjali dele dotrajane strešne konstrukcije, žal pa zaradi statike ni moč računati na pridobitev dodatnih učnih površin. Obnova ali oziroma postavitev ali pa pokritje, takrat, kako smo se pogovarjali, vsega tam nekje v 80 leta prejšnjega stoletja, se pravi, da je praktično res, bom rekel, potrebna obnova, je dotrajena, oziroma, kot bi rekel, njena življenjska doba se je že davno iztekla. Šola, ki je pred izgradnjo druge mestne šole v Hruševcu sprejela 1100 učencev, sedaj pa nekaj manj od polovice te številke, je bila v zadnjih letih deležna številnih novosti. V tem desetletju smo po mojem prepričanju pa tudi prepričanju občinske uprave kar veliko postavili tudi na osnovni šoli Franja Malgaja. Če začnemo od leta 10 naprej, bila je prenovljena šolska telovadnica, bilo je urejeno parkirišče zunaj, to je bilo v letih 10-11, bile so obnovljene sanitarije. V letu 13-14, lansko leto smo zaključili tole energetsko sanacijo osnovne šole Franja Malgaja. To je zdaj dejansko zadnji del v okviru teh sanacij, ki so se dogajale v zadnjih letih. Treba je povedati, da so bili to velike dosežki, velike pridobitve. Šola je pod spomeniškim varstvom, stara je skoraj 110 let. Zaradi tega je to tudi mogoče bilo odloženo, ker v prejšnjem posegu ta zahtevna dela v bistvu niso mogla biti izvedena zaradi kompletne kompleksnosti zadeve. Šola je bila prekrita tam nekje v začetku 80-ih let v eternit varianti. Azbestna kritina je bila problematična, zaradi tega smo seveda to želeli rešiti že prej. Mislim pa, da bo zdaj komplet objekt osnovne šole Franja Malgaja dobil eno tako krasno podobo. Dela bo izvajalo podjetje Spodgradnja iz Celja, v lokalni skupnosti pa upajo na kakovostno izvedbo del. Za sebe upam, da ne bom doživel več, da bom videl prenovo te strehe. Evo, čisto ti tako je. Mislim pa še živeti tam nekje 30 let. Evo. Župan je postregal tudi seštevkom vlaganja v šolsko in vrtčevsko infrastrukturo v šentjurski občini v njegovem mandatu. Vseh skupaj investicij v osnovno šolstvo in pa v predšolsko vzgojo je bilo po letih od 11 do 16, vključno seveda z letošnjim letom, več kot 10 milijonov evrov. Tako da jaz ne morem poslušati nobenih očitkov o tem, da ne vlagamo v osnovno šolstvo. Mislim celo obratno, da v osnovno šolstvo pa predšolsko vzgojo ogromno vlagamo, ker tu so seveda še drugi stroški, ne samo stroški vzdrževanja pa stroški investicij, ampak tudi še vsega ostalega. Ne? In jaz upam, da se nam bo to v tej državi pa tudi v tej občini nekoč nekdaj obrestovalo. Ne? Če gledam strogo ekonomsko, ampak žal pač tukaj tak ne moramo gledati. Menjava strehe naj bi bila končana do prvega šolskega dne. V Slovenskih Konjicah pa bodo začeli s celovito obnovo enote konjiškega vrtca na Prevratu. Naložba bo konjiško občino stala dobra 2 milijona evrov. Obnovljen in razširjen vrtec, ki je star 40 let, bodo otroci lahko začeli obiskovati novembra prihodnje leto. V Slovenskih Konjicah so začeli s prenovo in energetskimi sanacijami vrtcev v občini. Dela prenove so že stekla v vrtcu Prevrat, z uvedbo v delo pa je izvajalec GIC gradnje začel že minuli petek. Ob največjem vrtcu v Slovenskih Konjicah bodo najprej dogradili nove prostore, nato pa bodo obnovili še stare.
Predvidena novogradnja bo končana do konca julija naslednje leto. Vmes v juliju 2017 pa se bo tudi že pričela obnova obstoječega vrtca in vse skupaj, celotna operacija bo trajala do konca novembra leta 2017. Skupna vrednost del po pogodbi znaša okoli 2 milijona 200 tisoč evrov. Delno bodo sredstva črpali iz 23. člena zakona o financiranju občin, ostali denar pa bodo poskušali dobiti s pomočjo najugodnejšega kredita. Za letos, pravi župan, so sredstva že zagotovljena za dokončanje tega projekta in uresničitev ostalih prenov in obnov konjiških vrtcev pa bodo štartali na ugodne pogoje in razpise ekosklada. Pogodbo z gradbenim izvajalcem so v Konjicah podpisali minuli petek, podjetje GIC gradnje pa morajo v skladu z njo z deli začeti čim prej, a kot pravijo v podjetju, kakšnih težav z dokončanjem del v roku in zagotovitvijo kvalitetne izvedbe ne pričakujejo. Nekako se strenjam z županom, da je izbira za gradbeni del običajno dolgotrajna in smo tudi z naše strani zelo veseli, da je nekako uspelo v tako kratkem času priti do pravnomočnega sklepa in seveda tudi do podpisa pogodbe. Tega, da bodo dobili v vrtcu Prevrat nove in obnovljene prostore, pa se seveda najbolj veselijo otroci in zaposleni v vrtcu. Smo res, tako ste tudi sami omenili, zelo veseli današnjega dne, da se je to zgodilo. Ne? Tudi verjamem, da naši uporabniki, starši in otroci bodo zelo veseli tega dne. Upamo, da se bo pri gradnji izpeljalo vse tako, kot je načrtovano. Ne? Hkrati pa to tudi od nas terja nek dolg, da v prihodnosti tudi mi z naše strani postavimo strukturo oziroma izvajanje vzgoje in izobraževanja do te mere, da bomo dosegli tudi te standarde, ki bomo materialno v tem trenutku dosegli. Ne? V vseh treh vrtcih v občini je približno 600 otrok. S prenovo vrtca Prevrat pa bo zaenkrat zadoščeno vsem potrebam po varstvu predšolskih otrok. Po združitvi pivovarn Laško in Union v eno družbo z omejeno odgovornostjo, obe pivovarni še naprej varita vsaka svoje pivo. Zaradi racionalizacije poslovanja v Laškem varjeno pivo po novem vozijo napolnjenje v Union. Še letos bodo v Laškem začeli polniti pivo Heineken, ki naj bi ga v prihodnjem letu v Laškem začeli tudi variti. Mi smo izjemno zadovoljni, da je nov lastnik prepoznal kakovost obeh pivovarn. Izjemno zanimivo je to, da nas je postavil kot tako imenovan premijsko vozlišče ali hub, kot oni pravijo, znotraj same regije. Za pivovarno Laško pomeni še eno dodatno v bistvu priložnost v prvi vrsti, da je pivovarno Laško izpostavil kot strateško pivovarno med 14 pivovarnami v Evropi, kar je izjemno priznanje. Sploh glede na to, da je pivovarna šele praktično prišla v sam sistem multinacionalke in pomeni to seveda veliko možnost za razvoj same pivovarne, tako tehnološko-tehnični, kot tudi, bi rekel, produktni. Tako da že v letošnjem letu se začne z dopolnitvami Heinekena v sami pivovarni Laško in pa seveda z vsemi produkti možnost nastopanja v celotni regiji. Krožni napadalec Celja pivovarne Laško in slovenske reprezentance Blaž Blagotinšek je novi član evropskega podprvaka Telekom Vesprema, s katerim je podpisal triletno pogodbo. Blagotinšek je v celjskem klubu preživel 11 sezon, za člansko moštvo pa je na 167 tekmah dosegel 278 golov. Res je, da je prišlo vse skupaj zelo hitro v kratkem času. Bil sem rahlo presenečen, ampak hkrati zelo vesel, ker to je verjetno ena veliki želji mojih, da grem v tak velik klub. Ste že prej imeli kaj stika z Mađari? Ne, ni bilo nič stika. Zvedel sem približno 14 dni nazaj in vse se je tako hitro bilo. Verjetno niste dolgo razmišljali? To so take stvari, ko jih ne moreš razmišljati hitro. Izbereko, to je taka odločitev, da mora sprejeti. Tudi za nas no, je zadeva prišla relativno zelo hitro, nepričakovano. Prvi pogovori, neformalni, so stekli v Kopenhagnu na žrebu Lige prvakov. Tam so nakazali, da bi se lahko zgodilo nekaj v tej smeri. Potem pa so kar naslednji teden v torek prišli v Celje.
usedili smo se skupaj, dali argumente, stvari na mizo in tudi mi smo rekli, da v primeru, da če se Blaž strinja, če se z njim dogovorijo, da mi pri tem ne bomo delali nekih ovir in da lahko gre. Celjski klub je za Blagotinška dobil tretjo najvišjo odškodnino v zgodovini kluba. Odškodnina se pa giblje tu nekje med 120 in 140 tisoč evri, ki pa jih bomo dobili, bom rekel, malce razdeljeno, ne kar naenkrat. Verjetno pa to, kar se je zgodilo v tem primeru, je na nek način tudi dolgoročna strategija vašega kluba. Nekako delati dobro in biti zanimiv tistim največjim, ki lahko plačajo tudi nekoliko više odškodnine. Ja, je. Čeprav, ko se je ta pristop zgodil, imaš take mešane občutke. Jaz osebno sem bil malce žalosten, po drugi strani malce vesel, realen. Žalosten predvsem to, da teh fantov, ki so reprezentanti, ki so najboljši, le stežka obdržimo v Celju. Zakaj temu tako, bi lahko mogoče drugi že kaj več spregovorila. Ampak po drugi strani, ne, če pride klub, ki je trenutno v takšni tekmovalni in finančni kondiciji, kot je Vesprem, da se že tretjič, mislim drugič, uzvrstil v finale Lige prvakov, da ima največje ambicije, potem je tudi neko priznanje to za klub, da delamo dobro, priznanje za vse rokometne delavce, da imamo dobro rokometno šolo in seveda, če ponudijo takšne zneske igralcev in če ponudijo takšne zneske tudi kot odškodnino klubu, potem to sprejmeš. Mogoče pred pari leti bi se odločili drugače, sedaj pač je Celje, tukaj je, mi se borimo, da ga vrnemo nazaj med najboljših 5 klubov v Evropi, verjetno bo do takrat potrebno še malo časa, ampak ja, do takrat pa ta strategija ta, da pač najboljši igralci verjetno bodo odšli za odškodnino. 22-letni in 203 cm visoki krožni napadalec Celje zapušča z lepimi spomini. Jaz sem zelo hvaležen, Celje je velik klub, veliko so naredili za mene in se res zahvaljujem. Zahvaljujem se tudi trenerju, ker brez njega mi ne uspelo, ker mi je dal priložnost in se pri njemu sem lahko dokazoval. Blagotinšek se bo v novem klubu pridružil 6 nekdanjim članom celjskega kluba. Z Vespremom bo v Celju gostoval že 3. septembra v prvem kolu SEHA lige. Jaz mislim, da je to spet en velik prostor za dokazovanje, vem, da bo potrebnega še veliko dela. Tam so sami svetovni igralci in jaz mislim, da z dobrim delom tudi uspelo. V celjskem klubu bodo za Blagotinška čim prej skušali najti zamenjavo. Za naš klub je ta zadeva malce neugodna v tej trenutku, kot sem že rekel. Ne? Zato, ker je to relativno pozno obdobje za iskanje nekih novih prostih igralcev. Mi vseeno kljub temu bomo prečesali trg, pogledali, če je kakšen dober pivot še na razpolago in probali ga pripeljati v Celje. Pred odhodom v Vesprem Blagotinška čakajo še obveznosti v slovenski reprezentanci, ki se pripravlja za nastop na olimpijskih igrah. Jutri bo večinoma sončno, pihal bo južni do jugozahodni veter. Popoldne ni povsem izključena kakšna vročinska nevihta. Najnižje jutranje temperature bodo od 15 do 20, ob morju okoli 23, najvišje dnevne pa kar od 30 do 35 stopinj Celzija. Jutri bo sredi dneva in popoldne po nižinah velika toplotna obremenitev. V sredo bo spremenljivo oblačno, predvsem v zahodni in severni Sloveniji se bodo pojavljale krajevne padavine, v glavnem plohe in nevihte. Vročina bo nekoliko popustila. V noči na četrtek se bodo padavine in nevihte razširile nad vso Slovenijo. Vmes bodo tudi močnejši nalivi. V četrtek bo oblačno, občasno bo deževalo, na Primorskem bodo sprva še tudi nevihte. Zapihal bo severni do severovzhodni veter, na Primorskem bo šibka do zmerna burja. Hladneje bo. Obeta se nam torej še en vroč dan. Preživite ga v senci in kar se da lepo. Hvala, ker ste bili v naši družbi in v večeru jutrišnjega dne ne zamudite znova naše oddaje Dogodkov dneva. Hvala in nasvidenje.